Reši enkrat ponavljam, da pri konsolidaciji javnih financ natančno rečeno ne gre za varčevanje, ampak gre enostavno za srečanje z realnostjo. To moramo vedeti, da tistega česar nimamo, pa tudi tistega česar se ne moremo več sposoditi, ali pa bilo to predrago in popolnoma neracionalno, pa tudi ne moremo uporabiti. Če govorimo o povprečjih, lahko rečem groben, da moramo za letošnje leto v rebalansu proračuna, kar bo prvo srečanje z realnostjo v formalni obliki, glede na realizacijo v lanskem letu, zmanjšati porabo za 10%. S tem, da tega ni možno narediti linearno, ker ponekod seveda ni rezerva, in bo tam, kjer so, pač potrebno sveči globe.